c'est encore un kajak à bord. Merlino prapor. Bo v rdečih plamenih usekal po glavah in pokosil sovražnika. Na zmago. Angel, kaj če bi mi kanilo na misel, da je zlo tista sila, zaradi katere se prikažeš? Bil si na Gralovem gradu. To je bil Gral. To je bil čudežni Gral. Perceval, ti si srečnež. Ne vem, nisem vprašal. Videl je iztrebljanje celotnih ljudstev. Pazi, kačam!